Milan, hitro. Si, daj, šlic zapri, gremo. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes bomo vzeli v precep neko posebno hujšanje, ki se dogaja na prelepem delu Slovenije, v Bohinju, v Bohinjskem jezeru. V idiličnih razmerah bi torej lahko rekli, se da bojda čudežno v zelo kratkem času izgubiti zajeten kupček kilogramov. In zato smo danes tudi povabili gospoda, ki se je udeležil te kure z nami, gospod Beno Cafni. Gospod Beno, lepo zdrav. Dobar dan. Ja, očitno je bila kura več kot uspešna, gospod Beno, kaj ti pravzaprav ne izgledate tako, kot da bi bili potrebni sploh kakega hujšanja. Normalno, da. Zdaj nisem potrebno mene skušovalne kure. Zdaj, če bi hoteli se sleče, bi videli, da sem sama kita, ne? Samo prej včasih pa moram reči, ta kura je trajala 6 mesecev, zdaj je minilo že 2 meseca od tega, sem še vedno isti, še bolj smo jačo. Samo prej včasih vredno niste poznali, ker so me klicali debeli Beno, tako da sem bil kar fajn zalit, ne. Tako da potem, lahko bi rekel, v tem kratkem obdobju 6 mesecev sem shujšal okrog 50 kg in to brez vsakršne, mislim, rekel bom, da z muko, ne. Ampak ne čutim za nobene potrebe po hrani, sem se pa nagnil k drugim užitkom. Ja, to se pa zdaj sliši izjemno zanimivo, gospod Beno. Povejte nekaj več o tem, kako je vse skupaj pravzaprav potekalo v Bohinju. Torej, kamp je razdeljen 2 dela, to je moški in ženski, ki sta v prvih 5 mesecih strogo ločena, seveda, imaš 2-3 predavatle in pa vzgojitle. V moškem delu so vzgojiteljice, torej ženske, ki so zelo pomanjkljivo oblečene v spodnjem črnem perilu z nogavicami, visoke pete, čez imajo bele plašče normalno in sabo tako gumijasto palico, podobno biču. Na ženskem oddelku so vzgojitli moški, imajo take tiste visoke teniske, ko v NBA-ju nosijo svilene plašče in pa tigraste spodne hlače. Moram reči, da sem bil, da so kar obdareni, kaj imajo taj kepe spredi, ne. Dobro, pa pustimo, zdaj to jaz sem sva bil v moškem oddelku, ne. Tam so nas že tako na začetku podučili, da v bistvu vse izhaja iz tega, da se človek zredi, ker bar malo seksa, ne. In vse je povezano s tem in ko potem ti to dojameš, da je to resnica, tudi se začne zdravo prehranjevati in zdravo živeti v bistvu. Ja, zanimivo, gospod Beno, ampak še vseeno niste povedali, kako je poteka vse skupaj. Glejte, v prvih dneh smo mi dobivali za jest vse. Bil je ruski bife, bilo je tako pri nas na gosti, ali pa za Božič, ali pa ne vem, kdaj pač hočete. Ko je vse za jest, od svinsko, govedina, omake, krompir na 100 načinov, torte, tiramisu, vse. In vzgojiteljice so hodile tam zraven, ko si ti zbiral in normalno, ker izstradate začnejo takoj, si čuto neko potrebo v bistvu pohrani, ne? In kak si vzel kakšen napačen koste, ona z tisto palico po rokah, če si pa kaj nazaj rekel, pa so te v jezero namakali, ne, po 2-3 ure. V glavnem tak je bilo, si pa bil skos nadzorovan z kamerami in to, in zdaj počasi, ko se želodec prevabil na to, da malo ješ, si pa ti začel čutiti druge potrebe, ko si gledal te oskudno oblečene vzgojiteljice, zjutraj smo že gledali filme z čudno vsebino, že za zajtrk, cel dan v bistvu je bila ena sama tema seks, ampak nič od tega nisi smel delati. Niti nisi si smel sam seje pomagati, ker si bil nadzorovan s kamero in si tako not prileteli. V glavnem, lahko bi rekel, da so te vzgali na ta način, da si 6 mesecev, v bistvu 5 mesecev posta, ampak tebe so vsako minuto provocirali, niso ti pa dali tistega, ne, tak bi rekel. Ja, verjetno je bilo zelo težko, saj proti koncu. Ja, to, kaj se tega tiče, je bila muka, ne. Jaz vam povem, da mi smo po 4 mesecih, v bistvu, ko smo kako vzgojiteljico srečali, na začetku smo pozdravili z dober dan, ali pa zdravo, ne, smo kar že jezike ven imeli, pa kar se lizali, pa mislim, tak z jeziki kazali, onda se nam je praktično že mešalo. Jaz vem, da enostavno sem se tudi dobo samega sebe, ko smo bili na sprehodu okrog Bohinjskega jezera, ki je bil vsakodnevn, da ko se kolega spredaj z skokico igral, ko mu je dol padla, da je pobral, sem že tako malo trznil smisla, pa kaj te tebi je Beno, kaj si zmešan, kaj?
Pa sam se dao pa gledao ribe ko tak usta otpirao, pa sam se samo oke okay, zvezno smislo biti meni usta otpirala. Pa sam se živio spet i kaj sam imao. Mislim tak, da res, to je neka, rekao bi rekao, osebna preiskušnja in ko ti dojameš, bistvo, da skozi to spolno življenje, ki mora biti bolj aktivno, tudi manj ješ in se tako ne rediš, potem je to. Pa zadnji mesec, zdaj ste bistvo govorili o petih mesecih se skozi. No, zadnji mesec pa se moški in ženski oddelek združita, pa tudi zgojiteljce postanejo bolj prijazne, tako da so nas začele po noči obiskovati in tako da zadnji mesec je bistvo nagrada za vseh tistih pet mesecev muk. Pa tudi, ko sem prišel domov, je žena po noči čist druge glasove spuščala, tako da je bila zadovoljna. Tam, kaj smo pa zadnji mesec delali, to pa tako brez veze. V glavnem to pravo je bilo, ne? Ampak na hrano zopet nismo ni bilo misli. Ja, gospod Beno, seveda iskrene čestitke vam in vaši ženi, sicer pa je prišlo do kakih takih kritičnih situacij v obdobjih oziroma v trenutkih, ko je bilo najtežje, tam proti koncu petega meseca. Prihajalo do sporov v skupinah, ko je kdo napadl koga tu med četrtim in petim mesecem. Videl pa sem tudi, da tudi našega kampa blizu, ki je na 600 metrih, pač nobene živali ni bilo, tako da zgleda, da so se pomaknili više proti Voglu, tudi jih razumem. Par posameznikov pa, ko je dobilo pošto, se je tudi na kuverto